Sedaj pa prehajamo na četrto točko. To je predlog sklepa v potrditvi lokacijske preveritve za namen individualnega odstopanja od prostorskih izvedbenih pogojev za večnamensko stavbo v enoti urejena prostora Blatna Brezovica 355. Pa kar prosim gospoda Kogovška za poročilo. Hvala lepa, pozdravljeni. Mogoče samo še to, da gospoda Lovšina, našega občinskega urbanista, spustimo v bistvu k tej točki, ker je bil zdaj pač kot zunani izključen. Jaz bom pa nekaj uvodnih besed povedal na začetku. Gre torej za lokacijsko preveritev za večnamensko stavbo v središču Blatne Brezovice, ki je zdaj, se pravi, v upravljanju krajevne skupnosti Blatna Brezovica. Gre za v bistvu predlog razvoja dejavnosti turizma v tem objektu. Gre samo za to, da se bi v zgornji etaži lahko vzpostavil prostor za kratkotrajno nastanitev. Ne, in v tem kontekstu je tudi občina potem prejela pobudo za pripravo lokacijske preveritve, to je bilo 18. novembra. Občinski urbanist Peter Jošin, ki je odgovoren za te postopke, je zadevo pregledal, je odobril, je šel naprej do mnenja dejavcev. Mogoče sem nakratko, kar je pomembno, na odboru se je točka obravnavala oziroma elaborat. Takrat še ni bilo jasno, če bo minister za okolje in prostor izdalo pozitivno mnenje, tako da je šel pogojno na občinski svet. Vendar smo imeli srečo, da v mestnem času 25. januarja je to pozitivno mnenje prispelo strani MOP-a samo za eno korekcijo. Se pravi, v drugem členu sklepa smo morali dodati konkretno 93. člen, tako da v tej, bom rekel, popravku se razlikuje ta sklep od sklepa, ki je bil takrat obravnavan na odboru. Je pa vsebinsko popolnoma isto, se pravi, uspešno smo preko nosilcev urejanja prostora ta postopek, bom rekel, pripeljali do občinskega sveta. Zdaj bi pa prosil še gospoda Lovšina, par besed o samem postopku, a je že, ki je v bližini. Ja. Prijem začne gospod Lovšin, samo to, da sporočim, se je zopet odprna za javnost, tako da sedaj pa prosim gospoda Lovšina. Lep pozdrav, hvala za besedo, gospod župan, lep pozdrav vsem svetnikom. Postopek lokacijske preveritve je bil tokrat namenjen odstopanju od prostorsko izvedbenih pogojev. Glede na določbe zakona o urejanju prostora, elaborat je povzel, da je možno odstopati glede na bistvene zahteve, ki jih opisuje zakon, in s tem upravičil razloge, da se lahko odstopi od določil prostorsko-izvedbenih pogojev. Zaenkrat oziroma glede na zakon o urejanju prostora številka 2 se elaborat pregleda, pošlje nosilcem urejanja prostora in javno razgrne. Na koncu se elaborat potrdi s sklepom občinskega sveta. Toliko iz moje strani. Hvala. Okay, hvala lepa. Ker točka ni zahtevna, odpiram skupen sklop prijave na vprašanje in razpravo. Prosim za prijavo. Še predsednici odbora. Se opravičujem. Omenjeno točko obravnava tudi odbor za prostor in varstvo naravne in kulturne dediščine, pa prosim predsednico gospod Valerijo Mojco Frank za poročilo. Dobro večer še enkrat in hvala za besedo. Kot rečeno, je odbor za urejanje prostora na svoji redni seji obravnaval predlog sklepa o potrditvi in predlaga občinskemu svetu, da sprejme sklep v predlagani vsebini. Hvala. Hvala lepa. Seveda, kako je bilo rečeno, prosim za prijavo na vprašanje in razpravo s pritiskom na ikono. Zaključujem prijavo. Ker ni bilo prijave, dajem na glasovanje predlagani sklep, in sicer
Občinski svet občine Vrhnika sprejme sklep o potrditvi lokacijske preveritve za namen individualnega odstopanja od prostorskih izvedbenih pogojev za večnamensko stavbo v enoti urejanja prostora Blatna Brezovica 355. Kdo je proti? Nihče. Kdo je vzdržan? Nihče. Ugotavljam, da je sklep soglasno sprejet. Zaključujem četrto točko.